To je kaminska peč proizvajalca Rika model Koper. Sicer posebnost te kaminske peči je, da jo mi zadnji lahko direktno naslonimo na zid. Dimnik je v tej višini, priključen direktno v steno. Imamo tudi priključek za zajem zunanjega zraka. Zadnji imamo odprtino, kamor lahko nadevamo drva. Imamo na tej točki odpiranje primarnega in sekundarnega zraka. Imamo velika steklena vrata, ki omogočajo lep pogled na sam ogenj. In imamo samo zaporno kljuko, to pa pomeni, da če vi vrata spustite, se morajo same zapreti in zakleniti. In s tem onemogočijo stik zraka v kurišču z prostorskim zrakom. To zahteva ta nemški standard za nizkoenergijske pasivne hiše. Noter imamo velik predal za pepel in primarno in sekundarno odpiranje zraka v tej točki. Primarni spodnji, ki pride pod kurišče, in sekundarni, ki kroži mimo stekla, da steklo ne zaseji direktno noter v ogenj. Imamo lito železna vrata z dvojnim steklom, pomeni notranje steklo proti kurišču in zunanje steklo proti prostoru. Tukaj zadnji je še niša, kamor vi lahko zložite višek polen. Višina 1,16 m, širina 48, globina 72. Nazivne moči 8 kW oziroma nekje od 4 do 8 kW, odvisno od tega, koliko polen prinesete v prostor. Lahko dela tudi samo z 2 kW.